Anja, živjo. Pozdravljena. Današnja uganka gre pa takole. Predstavljaj si, da imaš hotel z neskončno sobami, ki jih lahko uštevilčimo. Se pravi, naredimo 1, 2, 3, 4 in tako naprej. In vse te sobe so polne. Sedaj pa dobiš novega gosta. Kam ga lahko daš? Anja, mislim, da v drug hotel. To je sicer praktična rešitev, ampak ni najbolj matematična. Matematične pa ne poznam. Ideja je, da vsakega gosta prestaviš za eno sobo naprej, se pravi iz enke v dvojko, iz dvojke v trojko in tako naprej. In novega gosta daš. V sobo številka 1. Res je. Kaj pa, če imaš 2 nova gosta? V tem primeru vse goste prestavimo za 2 sobi naprej in nova gosta damo v sobo številka 1 in v sobo številka 2. Točno tako. Sedaj pa prava uganka. Naš hotel bomo žal zaradi prenove morali začasno zapreti in bomo prestavili naše goste iz našega hotela v hotel čez cesto, ki ima prav tako neskončno sob in so prav tako vse polne. Kaj lahko storiva? Da je damo v vsako sobo po 2 gosta. Zopet praktična rešitev, ampak žal gostje z njo ne bojo najbolj zadovoljni. Lahko pa uporabiva enako idejo in sicer namesto, da dava gosta v isto sobo, dava gosta v sosednji sobi. Torej, moramo najprej naše goste iz prvega hotela nekako prestaviti in sicer tako, da dava v sobe s sodimi številkami. Torej, iz sobe številka 1 gremo v sobo številka 2, iz sobe številka 2 greva v sobo številka 4, iz 3 greva v 6 in tako naprej. Se pravi, iz sobe številka N prestaviva gosta v sobo številka 2x N. Razumem. Sedaj so pa naredili prostor za goste iz drugega hotela. Torej, iz prve sobe gremo v številka 1, iz druge sobe greva v številko 3 in tako naprej. In iz sobe številka N greva v sobo 2x N plus 1. Tako so naredili prostor za prav vse goste obeh hotelov. Ta problem je sicer znan kot problem Hilbertovega hotela in ga je prvi zastavil David Hilbert, nemški matematik, leta 1924. In s tem je tudi pokazal, kako lahko računamo z neskončnostmi. Anja, najlepša hvala za zelo zanimivo uganko. Hvala za pozornost.